Gremo. Ajde. Vse zgodbe se ponavljajo, seveda, ne, ker je pa več vidikov. Se pravi, imamo eno stvar, kjer je Peter se stalno pritožuje nad soustanoviteljema podjetja, razlaga o tem, kako da nikoli ne naredite ničesar, kar se dogovorijo in da mora vse storiti sam. O tem smo se prej že veliko pogovarjali. Ne. Mogoče še kakšno besedo, kaj naredimo? Kdo ima prav? Ja, jaz mislim, da je vse preveč generaliziranja tukaj. A ne? In da je dobro ga peljati korak po korak po tem, da malo se razjasne, kaj je to ničesar, kaj je to vse. A ne? Zato, ker se mi zdi, da se malo zapletemo v to, v ta občutek, jaz sem sam za vse. A ne? Tako da na ta način se da dosti lepo ga pripeljati do tega, da se vidi, kaj dejansko nas stvari. Tisti klasičen coaching princip, se mi zdi. No? Ja, se strinjam, se ne bi mogel bolj, se pravi, to sem že pokazal, zato bom šel naprej. Ena izmed temeljnih funkcij mentorja je, da zna dobro poslušati, pa ne samo podjetnika. Ne? Se pravi, verjetno na to temo bi bilo verjetno dobro govoriti tudi s kakšnim od njegovih partnerjev, dejansko se skopati, razjasniti, zakaj se pravzaprav gre, razumeti, zakaj do določenih občutkov prihaja in potem ugotoviti, kaj v resnica pravzaprav je. Ne. Se pravi, tukaj ta uho izpostavljen iz tega, da je v takih situacijah veliko bolj pomembno poslušati in dobro razumeti, kot pa neki svetovati, pa neki reševati, ker lahko povzročaš več težav, kot pa jih v resnici je. Ne. Tako da lahko tudi marsikomu krivico kdaj narediš v procesu. No. Tako. Ampak kdo tukaj še kakšno izkušnjo, pogled dodaten, karkoli? Ja, mogoče bi jaz čisto na hitro. Zdi se mi tako, no, da tu v takšnem tipu podjetij lahko kot mentor hitro uvidiš, ne, kdo ima bolj razvite te operational skills, ne, pa stalno, bi rekel, dela kot urca, ne, pa točno ve, kaj mora narediti. Ne. Drugi imajo pa seveda bolj razvojno, prodajne in tako naprej sposobnosti. Kar se mi zdi pa, da je pomembno, da se kot mentor pogovoriš z ustanovitelji to, da ne pride do problema podcenjevanja teh vlog, ne, oziroma precenjevanja. Ne. In recimo jaz sem sam velikokrat to v življenju v različnih podjetjih doživel, ne, ko ti nekdo očita, ti si samo razvojnik, pa dobro, tudi prodal si in najdel prve kliente ali pa naročnike na trgu, ampak to ni enako, kakor mi, ki smo v marketingu odgovorni za to, pa to, pa to, pa to. Ne? Ali pa nekdo pol z finančnega vidika to razloži, ne? Oziroma ki skrbi za finance. Ne? Tako da največ konfliktov, bi rekel, pride ravno zaradi tega, ker začnejo podcenjevati vloge drugih, ne? Sotrpinov. To se mi zdi, da je ključen problem in ko vidijo celotno sliko in ko jih opozoriš vnaprej na te konflikte, je za njih mnogo lažje. Torej najdejo na nek način v tistem trenutku konflikta, najdejo hiter nek kompromis. Ne. Skratka, jaz ustvarjam več dodane vrednosti, ti brez mene ne bi bilo produkta in tako naprej. No. To poslušaš non-stop. Ne. Ok, to temo smo že obdelali.